Danes se bova vozila pa s Citroenom 2CV. S Spačkom. Ja. Obiskala sva Braneta Šipuša, ljubitelja spačk. Njegov 2CV, letnik 1974, je komaj čakal, da ga lastnik odpelje iz garaže. Navdušen sem od 1973 nad spački. Prvega spačka, letnik 1966, je kupil na avtosejmu v Ljubljani. Leta 1973, ko še niti vozniškega dovoljenja ni imel. Z njim se je avgusta leta 1973 s prijatelji podal na Češko In od tam so se z njim tudi brez nevšečnosti vrnili. Kasneje je Brane spačka po svoje prelakiral in ga vozil vse do leta 1983, ko ga je zamenjal za les za hišo. Potem je imel še več Citroenov, a spaček mu je vedno ostal v srcu. Po odhodu v pokoj je leta 2014 naletel na dokaj lep primerek iz leta 1974 in ga pripeljal domov. Pol leta ga je vozil, potem pa se je lotil temeljite obnove. Odstranil je blatnike, vrata, prednji in zadnji pokrov ter vse uredil. Nato je sledilo lakiranje. Popolnoma obnovil je tudi podvozje, vključno z zavorami, in avto zaščitil še s spodnje strani. Tudi motor je spravil v red In na koncu poskrbel še za notranjost. Zdaj pa se malo zapeljimo. Že pretikanje ni vsakdanje. Prestavna ročica je kot dežnikov ročaj. Pa še prestavna shema je obrnjena. Dolgo se že nisem peljal v spačku in že sedeti na sovozniškem sedežu mi je bilo v veselje. Po predlogu podpredsednika Citroena Pera Žila Boulanger so konec leta 1937 izdelali prototip enostavnega in poceni avtomobila, s katerim bi motorizirali francoska kmetijska območja. Vojna je projekt zamrznila in avtomobil so javnosti predstavili šele leta 1948 na pariškem avtomobilskem salonu in mali posebnež je takoj postal evropski prodajni hit. 2CV je leta 1961 postal tudi jugoslovanski oziroma slovenski izdelek. Na ceste je iz naših tovarn pripeljalo okoli 15.000 teh simpatičnih vozil. Od leta 1961 do 1972 so jih izdelovali v Tomosu. Do leta 1970 je bil to model 2CV AZL s 425 kubičnim motorjem in z 18 konji. Nato 2 leti 2CV 6 AZL z večjim 602 kubičnim motorjem, ki je zmogel 10 konjskih moči več. Leta 1973 so proizvodnjo spačkov preselili v novo ustanovljeni Cimos v Koper. Skupna naložba Citroena, Šempetrske Iskre in Tomosa, kjer so spačke 2CV6 AZL izdelovali še do vključno leta 1976. Po 10 letih pa je od tam prišlo še 300 Charlestonov. Od vsega začetka so spačke prodajali tudi v tovorni verziji
in tudi ti so bili priljubljeni tako v Evropi kot pri nas. Ljubiteljev teh tudi sedaj ne manjka, pred svojim spačkom, s katerim sta obredla pol Evrope, sta ga imela tudi zakonca Štuber. Spaček je posebne že sam po sebi. Še bolj posebna pa je različica Sahara, v katero so vgradili 2 pogonska sklopa in tako izdelali terensko vozilo s pogonom na vsa kolesa. Na spačkovi platformi so zasnovali še več majhnih Citroenov. Od Amija 6, Amija 8, Pa vse do Diane in Meharja. Seveda sem moral za volan tudi jaz. Motor je rohnel, merilnik pa je kazal hitrost le 30 km/h. no, pa sem prišel ven. Zamenjala sva se in do doma je zapeljal Brane ter pojasnil še nekaj malenkosti. Tudi to, da je član Citroen kluba Celje in s tem tudi Slovenija, ter da se z ženo udeležujeta srečanj. Ventilator tiši zrak v filter, prej je bilo samo takle konc, ko je sam vlekel motor. Zdaj ga pa more potegnati, kolikor ga dobi od ventilatorja. Druga stopnja, odprem. Tretja in četrta stopnja je pa streha. Notranja oprema. To je prevleke sem zašil iz starih džins hlač in oblek. Šival sem eno zimo. Odločil se je za neoriginalne kromane luči In dodal obrobo na boku ter kromani vzvratni ogledali. V nekdanji Jugoslaviji se je ustanovil AS klub, kar je pomenil Ami Spaček klub Jugoslavije. Brane je bil modelar že v osnovni šoli in svoje znanje je potem samo še nadgrajeval. V njegovi garaži je našel mesto lepo obnovljen družinski Tomosov moped T12. Na koncu pokaže registrsko tablico, ki jo je sam izdelal. Konec koncev sem orodjar in to moram znati, zaključi. Brane, srečno s tvojim spačkom. In uživaj v njem.